Sanja je sprva oklevala, a na koncu le prevzela družinsko podjetje. Tradicija je le tradicija. A posel želi voditi drugače, sodobno, digitalno in vedno na voljo, kar pričakuje tudi od svoje banke. 24 ur na dan, vsak dan, z mobilno banko vedno na dosegu roke, pa čeprav so njene ponavadi polne dela. Tvoja priložnost upravljati finance kjerkoli in kadarkoli z novimi NLB poslovnimi paketi. Za vse, kar sledi, NLB.